Turisti živijo, temperature se res čist pomladne, ampak koledarske smo v zimi in tole je pet stvari, ki jih morate narediti, preden date svoj motor v zimsko spanje. Prva stvar je čiščenje motorja. Motor mora iti na zimsko spanje spucan. To se pravi, perete ga, posušite ga in to je to. Da te, ko bo sezona začela, še sam prah dol spihali pa gasa. Druga zadeva je servis. Zamenjate vrv mašini, zamenjate filtre, namažite verigo. Če ne znate to sami, peljte motor na servis. Zakaj? Zato, ker celo zimo bo motor počival v frišnjem olju, ketna bo namazana, pa servis izdele po zimi nima i take gužve, kot spomladi. Leže boste dobili termin, še morate za kak dodatni popust se v te zmenili, pa naslednje sezono, ko se bo začela lepo vreme, bote vi sam zalaufali, pa šli na avto se še za servis obadali. Tretja stvar so gume. Pri gumeh ni neke filozofije. Eni jih maželi, eni jih špricaj z nekim spreje za gume, ne mi to delati. Zato, ko pri spreji se lahko zelo hitro naredi, da te prišpricali tudi tele gor po tekalni površini in zmanjšali oprijem in ko te šli na prvo vožnjo spomladi, zaradi slabega oprijema lahko padete po cesti, to pa ni fajn. Tako da pri gumih, nečke druge, sam dvignite motor na štenderje, da se gume lepo v lufta razbremenjenje in to je to. Četrta zadeva je akumulator. Pri akumulatorju lahko naredite več stvari. Če imate motor v kakej mrzli garaži ali pa kleti, lahko akumulator vzamete ven, ga date v hišo, da se akumulator pač ne opraznil. Lahko ga kar pustite v motorju, pa ga priklopite na kak tak polnilc, ko drži napetost, ali pa to, kar naredim jaz, enkrat na 14 dni motor zalaufam, ga pustim enih 5 minut malo laufat, pa do zdaj nisem imel nekih hudih težav. Pač na akumulator morate zlahtati, ker najslabše, kar se lahko naredi, je to, da pride spomlad, lepo vreme, vi načrtujete turo, prijete domov, se oblečete, usedete na motor, pa motor ne vžgije, ko akumulator fuč. Pa no, akumulator, pa bla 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 bla. Peta stvar je pa pokrivanje motorja. Ne mi ga pokrivati z deki ali pa skaki po steljini. Zato, ker če imate motor v hladnem prostoru, neki garaži, neki kleti, deka pa posteljina veže na sebe vlaga. In prah sploh ni problem. Problem je vlaga, ker vlaga pol drži na motorju in začne določene zadeve rjaveti. Se pravi, motor, če ga že nimate kakve take posebne privleke za motorje, ki ne veže na sebe vlaga, je boljš, če ga pustite kar takle odprejte. Tisti prah bo te že spihali dole na začetku sezone. Zdaj pa še bonus na svet. In sicer tank nafilete do vrha. Ni treba čist do vrha, lahko pustite malo kak centimetr fore, ker se tekočina razteza zaradi temperature, ampak če te imeli tank na polno nafilen, dve stvari. Eno je, da bom navnoter tank rjevel, pa še naslednja zadeva je, ko se v sezono začelo, te bi imeli že polno tanka, no samo gasa. Če pa imate plac, pa če date motor tile ne zaspucati, pol je pa greh, če ga date v kakšen klet ali pa v garaže. Jaz sem si svojega dal lepo v kuhnju, da ga vsak den gledam, na toplemu je, spucan je, pa še fajn zgleda. Za še več takih in podobnih vsebin pa ne pozabiti kliknuti like pa subscribe, ker prvič, takoj ko bo nov video gor naložen, bote v tem obveščeni, pa še zastonj je. Se ga vidimo.